V Novomeški Krki imajo načrtovan kolektivni dopust od 31. julija in bo trajal 14 koledarskih dni. Ključni razlog za kolektivni dopust je predvsem potreba, da v podjetju opravijo dela, ki zahtevajo zaustavitev delovnega procesa. Odločitev za kolektivni dopust so v novomeškem farmacevtu sprejeli že pred desetletjem. Termin pa je izbran premišljeno, saj so v tem času v veliki meri na dopustu tudi poslovni partnerji. Na dopustu bodo vsi zaposleni, razen tistih, katerih prisotnost na delovnem mestu je v dneh kolektivnega dopusta nujna. To so predvsem službe, ki izvajajo različna vzdrževalna in servisna dela, ter so delavci, ki se ukvarjajo s prodajo izdelkov, so nam sporočili iz Krkine službe za odnose z javnostmi. Medtem ko se krkaši odpravljajo na kolektivni dopust v ponedeljek, so v edini avtomobilski tovarni pri nas, novomeškem Revozu, ki zaposluje okoli 1500 delavcev, s kolektivnim dopustom že začeli, in sicer minuli ponedeljek, 24. julija, trajal pa bo vse do 21. avgusta. V družbi Adria Mobil bodo kolektivni dopust prav tako nastopili s ponedeljkom 31. julija, na delo pa se znova vrnejo po dveh tednih, to je 16. avgusta. V tem obdobju bo tovarna v celoti zaprta oziroma bodo v družbi potekala redna vzdrževalna dela. Tudi organizacijska enota na lokaciji Bič, kjer poteka proizvodnja Adrijinih vanov, bo v času dopusta zaprta. Novo poslovno leto, ki se prične s 1. septembrom, pa bo ponovno v znaku intenzivnega sejemskega obdobja, ko bodo na vseh ključnih evropskih trgih predstavili produktne novosti blagovnih znamk Adria in Sun Living. Premierna predstavitev osrednjih novosti v ponudbi Adrie Mobil bo tudi tokrat potekala na sejmu v Düsseldorfu, ki velja za največji sejem v panogi počitniških vozil in bo letos potekal med 26. avgustom in 3. septembrom.